BTC City Murska Sobota je za vikend praznoval 19-letnico delovanja. Ob tej priložnosti so za svoje stranke poskrbeli z nagradnimi igrami, torto in zabavo, za katero so bili odgovorni Modrijani. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo tudi o Miklavževem sejmu v Murski Soboti. Govora pa bo tudi o grozljivi najdbi človeške glave na odlagališču odpadkov v Dolgi vasi. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite z nami!